Uvodoma bom predstavila pomembnejše pravne vire. Nadalje bom v razlagi postopkov vpletla tudi nekatere nasvete, primere iz prakse in proti koncu prezentacije bom spregovorila tudi o izzivih in rešitvah na področju zaposlovanja tujcev. Pa kar začnimo. Ali res ni kadrov? Statistični podatki so dovolj zgovorni. Trenutno beležimo najnižjo brezposelnost po letu 1990. Od začetka letošnjega leta pa do aprila 2022 imamo tukaj v povprečju brezposelnih 62.808 oseb. Zdaj, če ta podatek primerjamo s primerljivim obdobjem lani, ugotovimo, da je letos v povprečju 26,4% brezposelnih manj, kar zadeva povpraševanje po delavcih. Če primerjamo prav tako z primerljivim obdobjem lani, se je to povišalo za 40%. Delodajalci so zavodu sporočili skoraj 60 tisoč prostih delovnih mest. In zdaj morda samo, če se vrnem na tale graf, ki sem ga preskočila, ta predstavlja strukturo te številke 62.808 brezposelnih oseb in lahko vidimo, da je kar 55% dolgotrajno brezposelnih. To so osebe, ki so na zavodu dlje kot eno leto in so tudi zaradi tega težje zaposljive. Zdaj, verjetno se vsi sprašujemo, ne, pač v tem bazenu, tako imenovanem bazenu brezposelnih, kakšna je struktura, kaj še lahko v bistvu, tako rekoč, pogovorno rečeno, potegnemo iz tega. Pa si poglejmo tukaj, verjetno so opazili razliko v tej številki, a če se ponovno vrnem nazaj, torej, ta številka predstavlja povprečje za prve 4 mesece v tem letu, tukaj smo pa pristali v aprilu 2022. Torej, trenutno je okrog 58 tisoč brezposelnih oseb, od tega je pač kot prej omenjeno 55 dolgotrajno brezposelnih, 40% je starejših od 50 let, 17% je invalidov. Tele iskalci prve zaposlitve, nekako jih vidim tukaj, v tej skupini mladih od 15 do 29 let, 18% pač predstavlja ta delež tukaj je še nek potencial, kjer pač delodajalci lahko poiščejo še pač kakšnega kandidata, ki bi zapolnil delovno mesto. Še vedno smo pri tem, da kadrov ni. To, da kadrov v Sloveniji v nekaterih poklicih kronično primankuje, ni nobena novost. Med ponudniki delovne sile oziroma med kandidati ni takšnih, ki bi zadovoljili povpraševanje delodajalcev po specifičnih znanjih in sposobnostih. Ena izmed rešitev je zaposlovanje tujcev, čeprav to morda ni ravno prva izbira vsakega delodajalca. Lahko delim z vami en primer. Pred kakšnimi 2 leti me je kontaktiral klient in povedal, da nujno potrebuje 3 delavce in če jo lahko dobi čim prej. Šlo se v bistvu za delavce deficitarnega poklica, za zidarje. Čez približno en teden sem ga poklicala in mu povedala pač, da delavcev v Sloveniji sicer še nisem našla, da bom nadaljevala z iskanjem, ampak da mu predlagam, da opravi razgovor z 2 kandidatoma, ki sta v Bosni, imate relevantne izkušnje in bi pač v primeru, da sta zanje ustrezna, lahko uredili dokumentacijo. Ni se strinjal s tem predlogom, rekel je, da ti postopki čisto predolgo trajajo, da so preveč komplicirani in da pač bo se že bo, da se bo že znašel. Okay, tukaj zdaj že malo hitim, tukaj da mi glas zmanjkuje. Samo trenutek. Zakaj sem navedla ta primer? V bistvu v tem primeru vidimo, da delodajalci izkoristijo vse možnosti, ki jih imajo na domačem trgu dela. Ko ugotovijo, da pač ustreznih kandidatov ni se odločil za zaposlovanje tujcev. Na tem mestu bi v bistvu rada še povedala, da tujci pri nas večinoma opravljajo dela, za katera so označilni zahtevnejši delovni pogoji. Lahko je pač to izpostavljeno na vremenskim razmeram, vročini, mrazu, lahko je to večizmensko delo. Za nekatere poklice bi v bistvu lahko rekli, da so preprosto manj priljubljeni ali pa nepriljubljeni in večina domačih delavcev ni pripravljena delati pač
ali pod zahtevnimi delovnimi pogoji, ali pa se ne zanima za določena dela. Torej, lahko zaključimo, da tuja delovna sila bo tudi v prihodnje zagotovo potrebna. Tukaj imamo nekaj pravnih predpisov, ki so povezani z zaposlovanjem, delom in prebivanjem tujcev v Sloveniji. Recimo tukaj zakon o zaposlovanju, samozaposlovanju in delu tujcev, tega uporablja zavod pri odločanju, z njim se je uvedel tudi koncept enotnega dovoljenja. Recimo, kaj dela tukaj zakon o splošnem upravnem postopku, ta določa procesne in postopkovne roke. Seveda sta tu oba sporazuma, sporazum med Slovenijo in Bosno in Hercegovino ter protokol o izvajanju tega sporazuma in enako sporazum o, pač med Slovenijo in Srbijo o zaposlovanju državljanov Republike Srbije in protokol o izvajanju tega sporazuma. Morda lahko samo še omenim, da je bil prvi sprejet in v uporabi sporazum z Bosno leta 2013, v prihodnje leto že 10 let, odkar ga uporabljamo. Sporazum s Srbijo pa stopil v veljavo leta 2019. Potem so tu še nekateri, ki jih nisem omenila, se pravi pravni viri, zakon o spodbujanju investicij, zakon o čezmejnem izvajanju storitev in tako naprej. Če si pogledamo spremembe, pač nekatere spremembe, zadnje spremembe, recimo zakona o tujcih, že kakšno leto velja, da tujec, ki je pridobil dovoljenje za prebivanje v Sloveniji zaradi zaposlitve, lahko združuje družino šele po 2 letih in ne več po 1, kot je to veljalo prej. V naslednjem letu, 27. aprila, pa nastopijo v veljavo še dodatne zahteve in sicer vsak tujec, ki bo v Slovenijo vstopil z namenom prebivanja, bo moral znati slovenski jezik na ravni A1, in obvezno bo tudi znanje slovenskega jezika na ravni A2 za tujca, ki bo želel pridobiti dovoljenje za stalno prebivanje. Zakaj sem izpostavila prav te spremembe? Zato, ker zadevajo tujce in združevanje družine je tujcem čedalje bolj pomembno. Ti tujci, ki danes prihajajo v Slovenijo, imajo drugačne želje in pričakovanja kot njihovi rojaki 20 let nazaj, ki so v Sloveniji pač zgolj služili kruh in domov v družini odhajali le za vikend ali pa morda enkrat na mesec. Danes si večina želi, da se jih da se jim v nekem doglednem času pač dovoli, da se jim pač pridruži tudi družina. Zdaj si pa oglejmo še nekaj zanimivih statističnih podatkov. Torej, 22.561 delovnih dovoljenj je bilo v letu 2021 izdanih v Sloveniji tujcem. To je več kot kadarkoli prej, več kot leta 2016 in 2017 skupaj. In zdaj predlagam, da si kar pogledamo v bistvu številke za zadnjih 6 let. Tukaj lahko vidimo, da je leta 2016 bilo izdanih okoli 7000 delovnih dovoljenj, že v naslednjem letu približno 5500 delovnih dovoljenj več. Število izdanih delovnih dovoljenj se nekoliko zniža v letu 2019 in 2020. Tukaj 2020 bi rekla, da je predvsem COVID imel ta pač vpliv, da se je vse nekoliko počasnilo. Leta 2021, kot že omenjeno, rekordno število. In zdaj glede na podatke prvega 3 meseca v letu 2022, pač ta podatek kaže na to, da bo na letni ravni po vsej verjetnosti pač rezultat podoben lanskemu. Morda samo še to, če pogledamo število vseh veljavnih delovnih dovoljenj, ob koncu marca 2022 jih je bilo 47.593. Zdaj, to, kar je še zanimivo, po mojem mnenju, je, da si pogledamo izdana delovna dovoljenja po dejavnostih. Tukaj so podatki za mesec marec 2022. Največ izdanih delovnih dovoljenj je bilo v predelovalnih dejavnostih, torej pač v industrijskih proizvodnih obratih.
sledim v gradbeništvo. Zdaj zanimivo je to, da na dnu je relativno velik delež nekategoriziranih, pač ne znano. To bi bilo zanimivo vedeti, kam so pač, kakšne vrste poklici so v bistvu ta delovna dovoljenja, ki so bila izdana tukaj. Bomo vprašanje naslovili na zavod. Zdaj, kar bi še morda želela samo tudi kar nekaj gostincev, sicer bi si jih mislila, da jih je več. Kar bi želela morda še izpostaviti tukaj, da torej podatki so za marec 2022, ampak sem se ogledala posamično po mesecih tudi za preteklo lansko leto in podatki so v bistvu podobni. Ta razmerja so praktično identična. Največ je vedno predelovalne dejavnosti, potem pa zelo hitro sledi gradbeništvo, promet in skladiščenje in tako naprej. Poglejmo si še izdana delovna dovoljenja po državljanstvu. Ponovno imamo podatek, v bistvu ne za marec 2022, ampak za prvo tri mesece v letošnjem letu. Največ, kar 88% tujcev, ki prihaja v Slovenijo zaradi zaposlitve državljanov Bosne in Hercegovine. Sledi Srbija in pač nekaj manjši deleže tudi iz Severne Makedonije in iz Kosova. Če pogledamo še podatke za celotno leto 2021, ponovno ugotovimo, da je 90% vseh delavcev iz Bosne in Hercegovine. Približno 10% je srbskih državljanov, v manjšem deležu se pojavljajo še Ukrajina, Moldavija in Rusija. Zdaj, zakaj je za Srbijo toliko nižji odstotek delavcev? Pričakovali bi, da bi lahko bili z Bosno dokaj izenačeni. Osebno opažam, da tamkajšnja vlada v Srbiji v bistvu je zelo angažirana v smeri zadrževanja svojega aktivnega prebivalstva znotraj Srbije, kar je zarazumeti, se Srbijo predvsem v zadnjih letih je prišlo ogromno tega kapitala, ogromno tujih podjetij, ki so tam ustanovili svoje obrate in bi si verjetno želeli, da državljani pač bi si želeli, pač ja, srbsko gospodarstvo oziroma njihova vlada, seveda, bi si želeli zadržati, ne, pač svoje državljane znotraj države, glede na to, da pač so že sami na nek način v stiski in pač soočajo z deficitom na trgu dela. Na koncu pa seveda tisti, ki si želi iti iz države in ima neke lastne motive, tudi gre. Kot omenjeno, ima Slovenija za enkrat dva ratificirana sporazuma. Kaj so glavni pogoji? Tri osnovni pogoji so, pod katerimi se tujec lahko zaposli v Sloveniji. Prvi je, da mora biti starejši od 18 let in prijavljen na zavodu. Drugi pogoj je, da na trgu dela ni ustreznih domačih kandidatov za ponujeno delovno mesto in pa da tudi delodajalec izpolnjuje pogoje. To pa je, da je ustrezno registriran za opravljanje dejavnosti, v kateri namerava zaposliti tujca, da ni v postopku likvidacije ali stečaja, da ima poravnane davčne obveznosti, da aktivno posluje in tako naprej. Tukaj bi morda samo še povedala kot zanimivost. Lani so se pač v gospodarskih krogih pojavile pač neki predlogi o tem, da bi pač po podobnem principu, kot imamo sporazum z Bosno in Srbijo, oblikovali tudi sporazum z Ukrajino in z Filipini. Pri preverbi z ministrstvom za zunanje zadeve pač ni, so rekli, da pač niso storili nobeni konkretni korak v tej smeri, tako da očitno vse nekako zastalo na ravni ideje. Bi pa zagotovo pač dodatni sporazumi koristili pač našem gospodarstvu in pač bi večamo, kot bomo videli kasneje, da ne prehotevam zadev. Ko gre za zaposlovanje tujca iz Bosne in Hercegovine in Srbije, je potrebno pač uporabiti naslednje tri obrazce. Prvi je PDMKTD, z njim oddamo sporočilo o prostem delovnem mestu in hkrati opravimo kontrolo trga dela. Drugi je vloga za oddajo delovnega dovoljenja,
poznamo tuj bih ena obrazec in tuj srb ena, podobna sta si, na koncu pa še enotno dovoljenje, ki se pač odda na upravni enoti in kot rezultat tega zaključenim postopkom pač tujec pridobi kartice enotnega dovoljenja, ki je njegova identifikacija, s tem pač v bistvu tudi pride v Slovenijo. Zdaj podrobneje o PDM-KTD. Zaposlovanje kandidatov, ki prihajajo iz Bosne in Srbije, se ne more začeti brez PDM-KTD obrazca. Zdaj tega pač obrazca se preverja, se pravi kontrola trga dela in s tem se pač preverja izpolnjevanje pogoja, da v evidenci ni ustreznih kandidatov za zaposlitev. Potreben je vnos pač splošnih podatkov o delodajalcu, potrebno je označiti, ali gre za zaposlitev po sporazumu, pa za katero državo gre, ter število tujcev, ki jih nameravamo zaposliti, potem na katerem delovnem mestu, opis tega mesta, višina plače, zdaj ta ne sme biti nižja, kot je minimalna zakonsko določena, izobrazba, vrste pogodbe, trajanje zaposlitve. Zdaj, tu je pač ogromnih parametrov, ki jih je treba določiti, ampak je treba pri izpolnjevanju tega obrazca že imeti v mislih, da bomo kasneje v postopku pri oddaji vloge za delovno dovoljenje in morali imeti pripravljeno dokumentacijo, ki bo skladna s tem obrazcem. Tako da njegova vloga sploh ni zanemarljiva. Še zlasti zato, ker pač rezultat oddaje tega obrazca je lahko pač Ksenija, živjo. Živjo. Eno vprašanje je, kar končaj, potem pa lahko prebereva vprašanje. Če pač v evidenci, če dobimo odgovor strani zavoda, da v evidenci ni ustreznih brezposelnih oseb, to pomeni na nek način zeleno luč in delodajalec lahko začne z zaposlitvijo tujca. Izdano je obvestilo o začetem postopku posredovanja delavcev iz Bosne in Hercegovine in vlogo se odda pač v 30 dneh od tega datuma izdaje tega obvestila. Zdaj, če so ustrezne osebe v evidenci, to pomeni, da tistem trenutku ne moremo zaposliti tujca oziroma nadaljevati postopka. Z zavodom je pač potrebno se dogovoriti za posredovanje kandidatov. Zdaj, po mojih izkušenjah to načeloma ni uspešno, oziroma so pač to neki kandidati, ki so zgolj evidentirani za kratek čas ali pa so pač neustrezni zaradi, ne vem, z kakršnikoli razlogov. Skratka, pač, ko se dogovori delodajalec za posredovanje kandidatov, potem poroča seveda zavodu o tem, ali so ustrezni, če niso, zakaj in tako naprej. In se kontrola trga dela opravi ponovno, in takrat se nadejamo boljšemu izidu. Zdaj, morda samo še poudarek za zaposlitev delavcev, ki prihajajo iz Bosne ali Srbije, na podlagi sporazuma je vedno obvezna priložitev tega obrazca, saj se s tem pač začne predhodni postopek. Zdaj, Ksenija, kar izvoli, jaz z vprašanjem. Ok, da še preberemo vprašanje na glas. Zakaj bi ločeno oddajal vlogo za delovno dovoljenje in enotno dovoljenje, če slednji pokriva tako delo kot bivanje? Ali v primeru, da podjetje samo uredi obrazec PDM-KTD v EU, zdaj te kratice sem en, hitreje sprovede postopek. Zavod ima sicer 2 tedna časa, da to potrdi. Aj, dosti razumljivo? Ja, kot rečeno, PDM-KTD obrazec je nujen pri sporazumu. Na podlagi tega obrazca v bistvu mi prejmemo tudi, kot bomo nadalje videli, iz zavoda, iz Bosne, poziv, da se tudi njim posreduje dokumentacija, da se preveri, če je ta oseba res evidentirana tudi pri njih na zavodu za zaposlovanje, ker to po sporazumu mora biti. Zdaj, kar zadeva tukaj le, ne, enotno dovoljenje lahko damo za vse ostale tujce. Ko damo enotno dovoljenje za državljana ne vem, Rusije ali pa Kosova ali pa Makedonije, oddamo tole, oddamo vsa dokazila, ki so tukaj predpisana, in zavod v tem postopku da soglasje. V tem primeru
mi že dobimo v bistvu v primeru bosanskega ali srbskega državljana, v bistvu dobimo delovno dovoljenje, se vodi ločeno postopek in velja že kot soglasje. Seveda pač, ko se rešuje bivalno dovoljenje, to že po uradni dolžnosti mislim, da imajo dostop do tega, ampak pač lahko se tudi priloži kopija že pridobljenega in tako naprej. Skratka, upam, da je bil odgovor razumljiv, oziroma pač tako, kot ste si želeli, da odgovoril na vaše vprašanje. Če pa ne, pa pač lahko dopolnim. V bistvu sem še komentar, večinoma zaposlujemo od Srbe in od nas vedno zahtevajo enotno dovoljenje. Res pa je, da ne izpolnjujejo pogojev za zaposlitev po memorandumu. Zdaj vsebine jaz to ravno ne razumem, ampak... Ni po sporazumu. Ja. No, tukaj, če se premaknemo na, kot že omenjeno, pač zavoda sprejmemo sporočilo o začetnem postopku posredovanja delavcev iz Bosne in Hercegovine in imamo 30 dni časa za oddajo vloge. Zdaj, v tem času, usporedno s tem obvestilom, delodajalec prejme na, ali pa pač pooblaščenec, prejme na mail sporočilo iz bosanskega razvoja, agencija za radi zapošljavanje, to sicer kratica, ali srbska NSZ, nacionalna služba za zapošljavanje, v katerem so pač navedena navodila, kaj potrebujejo, katere dokumente potrebuje skenirane in oba zahtevata tudi skenirano potrdilo o prijavi kandidata v evidenci brezposelnih oseb. Zdaj, na začetku za bosanski sporazum, ne, želim povedati, da na začetku je po sporazumu moral kandidat biti v evidenci 30 dni, preden je pač dobil to potrdilo. Kasneje so to spremenili in danes za izdajo potrdila zadošča, da je pač kandidat prijavljen en dan. Še vedno je ta zahteva pač neugodna za mnoge delavce. Slovenski delodajalci izbirajo izkušene delavce in ti običajno so v delovnem razmerju in potem pač, ko se dogovorijo za sodelovanje, ti delavci morajo podati pač odpoved, se prijaviti na zavod in postopki v Sloveniji lahko v nekaterih primerih trajajo dlje od predvidenega in tudi čez zakonsko določene roke. Delavci pa so v mestnem času brez prihodkov, kar je za njih lahko zelo frustrirajoče. Do postopka, ki teče preko upravne enote, še pridemo, ampak so običajno prav one tiste, kjer se zatakne, tako da tukaj priporočam, da se pač vlaga pri tistih, ki so manj obremenjene. Lahko pa rečem tudi na tem mestu, da ARZ, pa verjetno tudi NSZ, zelo dosledno preverijo potrdila. Nedavno je v Banja Luki predstavnik ARZ-ja povedal, da so prejeli eno fotošopirano potrdilo, in gre za pač ponarejanje javne listine, kar je seveda kaznivo, in pač opozarjajo, da se goljufati ne splača. Vloga za delovno dovoljenje. Tukaj pač je zajem zaslona oziroma pač del te vloge. Pač po rubrikah se izpolnijo neki osnovni podatki, kot rečeno, naj bo sklenjeno s PDMKTD-jem, izjava delodajalca o nastanitvi še pač priloga. Ta izjava v bistvu preverja, ali delodajalec zagotavlja nastanitev. Če jo, na katerem naslovu, pa če so pač stroški v breme delavca, se pač navede tudi v kakšni višini. Sicer je pa na tem obrazcu D-opcija, kjer se pač obkroži, če delavec sam poskrbi za nastanitev, kar je nekako najpogosteje. Potem tole, torej priložimo še kopijo potnega lista, kopijo dokazilo v izobrazbi in plačilo takse. Taksa je pač tukaj 4,5 evre skupaj z dovoljenjem, 74,5. Običajno zavod od popolne vloge v 15 dneh že nekako zaključi in izda delovno dovoljenje. Delovno dovoljenje se izda za obdobje 3 let. Delavec pa lahko prvo leto dela le pri delodajalcu, vlagatelju, kasneje, po tem prvem letu, pa ima prost dostop do trga dela in pač lahko delodajalca tudi zamenja, če želi.
Zdaj morda samo še tukaj pri tej kopija dokazila o izobrazbi, torej diploma. Ne? Praviloma bi mogli biti vsi dokumenti prevedeni v slovenščino, vendar če uradna oseba razume jezik, v katerem je listina napisana, to ni potrebno. Vsekakor pa priporočam prevode dokumentov, ki so v cirilici, listine nam pa pač prevede sodni tolmač. Ja, enako, vendar drugače. Posebnost postopka posredovanja delavca iz Srbije. Postopek zaposlovanja srbskih državljanov prav tako teče z izdajo obrazca PDM-KTD. Pri tem je pod rubriko 3 obvezno značiti, da gre za delavca, ki prihaja na podlagi bilateralnega sporazuma o zaposlovanju pa država Srbija. Zaposlovanje srbskega državljana v Sloveniji ima eno posebnost, ki je pri postopku po sporazumu z Bosno in Hercegovino ni. To pa je pač, da je v postopku zaposlitve delavca skladno s protokolom potrebno posredovati enostransko podpisano pogodbo o zaposlitvi. Zavod priporoča, da se uporabi vzorec dvojezične pogodbe, ki jo imajo, ki je dostopna tudi na njihovi spletni strani. Delavec pa je potem pozvan, da pogodbo podpiše pri nosilcu NSZ oziroma pri njihovem zavodu. Torej, pogodba je v tem primeru podpisana v Srbiji, vrne se v Slovenijo in je potem načeloma se delovno vlogi dokonča, zaključi in izdano je delovno dovoljenje enako kot za bosanske državljane za obdobje 3 let. Zdaj smo pri vlogi za enotno dovoljenje. Tudi to je pač en zajem za tiste morda, ki pač s tem šele spoznavate, da boste imeli pač lažjo predstavo. Tukaj je pač sestavni del vloge oziroma se priloži fotografija tulujca, ki mora biti pač po biometričnih standardih, po standardih ja, za biometrični potni list, overjena fotokopija potnega lista, dokazilo o ustreznem zdravstvenem zavarovanju, dokazilo o zadostnih sredstvih za preživljanje, to v bistvu pogodba o zaposlitvi, potrdilo iz kazenske evidence, pogodbo o zaposlitvi, obraze za tujca je v bistvu letošnja novost. V bistvu je potreben samo še podpis notranjega okvirčka, ki tujec v bistvu lastnoročno podpiše. Plačilo upravne takse in tiskovine. Zdaj, tiskovina se je tudi letos podražala. Prejšnja cena je bila okrog 12 evrov, zdaj 15, tako da očitno se zaradi podražitve surovin tudi CETIS odloči za dvig cene izdelave kartice. Poglejmo si še naprej. Prstni otisi. Prstni otisi so kot biometrični podatki pač sestavni del vloge za izdajo enotnega dovoljenja za prebivanje in delo. In včasih je veljalo, da delavec lahko nenajavljen gre oddati prstne otise že dan zatem, ko je vloga na upravni enoti oddana. Danes pač prez najave ne gre. Poleg tega zahtevajo bodi si potrdilo o dani vlogi, bodi si poziv, ki pošilja upravna enota o dopolnitvi, da pač so v vlogi manjkajoči še prstni otisi. Zdaj v Bosni se prstne otise lahko da na dveh lokacijah, v Banja Luki ali v Sarajevu. Za zajem prstnih otisov pač kot rečeno se je potrebno predhodno naročiti, vendar ni nekih pretiranih čakalnih vrst, nekaj dni do enega tedna. Srbiji je ta lokacija Beograd, veleposlaništvo Republike Slovenije, prav tako pač potrebna najava, pošljo tudi vsa navodila. Tukaj pa lahko pač povem en konkreten primer, recimo en kandidat je 12. aprila letos prosil za termin, odgovor je bil zelo hiter, sicer mislim, da isti ali pa naslednji dan, vendar je dobil termin 16. maja. Tako da pač so kar dolge čakalne vrste, sicer razlog naj bi bil COVID. Smo pri izzivih in dobrih praksah. Zdaj, iskanje in selekcija.
Če dalje večji izziv v bistvu postaja poiskati ustreznega kandidata. Tudi v Bosni in Bosni in Hercegovini in Srbiji. Tudi tam postajajo poklici, za katere iščemo delavce deficitarni. Tudi njihova gospodarstva so se odzvala na odliv delovne sile na način, da pač so se poboljšali plačni pogoji ponekod, povezavi s tem in z drugimi okoliščinami, kot so inflacija in višanje življenjskih stroškov, imajo pa tudi tujci v zadnjem času višja plačna pričakovanja. To je na nek način izziv. Zdaj, kar zadeva izobrazbo in izkušnje, potem, ko že najdeš ustreznega kandidata z nekim ustreznim znanjem in izkušnjami, se kaj hitro lahko pojavi zaplet v zvezi s tem, da bodi si nima ustrezne izobrazbe, kar pač sploh ni težava, ukolikor ima evidentirano delovno dobo na nekem delovnem mestu, ki je enako ali primerljivo tistemu, ki ga bo upravljal v Sloveniji, a včasih nima niti tega. V Bosni in v Srbiji je še vedno obsežen problem delo na črno, tudi dolgotrajno, več let. Zato so kandidati včasih razočarani, ko jim pojasnimo, da so to vrstna dokazila edina relevantna za izdajo delovnega dovoljenja. In včasih je tukaj recimo lahko rešitev ne v vseh poklicih, ne seveda, ampak ker pač nekateri poklici zahtevajo pač tudi teoretično obravnavo, ampak nacionalna poklicna kvalifikacija v Sloveniji lahko pač tudi tujci seveda pridejo in to opravijo in na ta način pač izpolnijo ta pogoj izobrazbo oziroma izkušen, no, pravzaprav izkušen, če je ta zahtevana. Transparentnost. Ko pravim transparentnost, mislim na transparentnost od prvega zaposlitvenega razgovora dalje. Na realno podajanje informacij. Pomembno je, da se tujec zgradi neka realna pričakovanja, da v prihodu na delovno mesto in ob prejemu prve plače ni razočaran. To je pač temelj zaupanja in neke lojalnosti, ki jo pač lahko gradimo v prihodnje. Cenil bo tudi tole podporo o prihodu v smislu informacij, da pač ve, a ne, da s tem, ko je pač prijavljeno delovno razmerje, da sicer ima obvezno zavarovanje, ampak da s tem ni krito vse, da se mu priporoča, da pač si uredi tudi dodatno zavarovanje v primeru kakšnih poškodb, ne vem, zloma ali pa morda celo hospitalizacije, so ti stroški lahko res pač zelo hitro visoki, morda za njih celo nevzdržni. Kar se tiče podpore, mogoče tudi to, da se ga usmeri, kako pridobi davčno številko, kako je z veljavnostjo vozniškega dovoljenja. To seveda ni dolžnost delodajalca. Vsekakor pa s tem pokažemo, da nam je mar. Tisti tujci, ki so, da nam je mar v bistvu, ja, tujci so nekako bolj občutljivi na to, da s tem, ko zamenjajo v bistvu okolje in državo, je zato za njih sigurno neka nova situacija in tudi stresna situacija in pač pomoč je tu zelo dobrodošla. Preskočila sem tole komunikacijo. Tu sem predvsem mislila na to, da kandidata obveščamo že v samem postopku, kaj se dogaja. Marsikdo je nestrpen in težko počaka, da se pa zadeva zaključi ali pa ima kakšno slabo izkušnjo in kar bi najraje obupal, niti ne ve, če bo zaključeno, tako da sigurno je pač dobrodošlo, do časa se mu pove, če se zadeva premaknila in tako naprej, da se ga obvesti, če morda še kaj posredovati, da pač sodeluje v postopku in tako naprej. Še nastanitev. Ali delodajalec zagotavlja nastanitev? To vprašanje pogosto slišimo še preden tujec začne poizvedovati o opisu svojega delovnega mesta ali pa o plačnih pogojih. V bistvu so zaskrbljeni, če ni to urejeno. Nekateri so pripravljeni sprejeti zaposlitev izključno pri delodajalcu, ki zagotavlja nastanitev. Ko delodajalec ne zagotavlja nastanitve, na Manpowerju skušamo sicer pač pomagati, da te nastanite, ko zadeva postane aktualna, pač posredujemo kakšne kontakte, tudi mi pač probamo pač klicati in tako naprej, ampak je zagotovo
dobrodošlo, da pač to, da delodajalec, ki namerava zaposlovati tujce, razmisli pač o potencijalni rešitvi v zvezi s tem. Pač zavedajoč se te težave, delodajalci v bistvu vse pogosteje najemajo pač nastanitve za svoje delavce, ki prihajajo iz tujine. Ker delavci, pač, ko se pojavijo pri nekomu, ki zasebno oddaja pač neko stanovanje, običajno pač ni nekega zaupanja, pa tudi v skrbeh je pač najemodajalec, ali bo pač to stanovanje ustrezno vzdrževano in tako naprej, ali bo prejemal redno plačilo za najem in tako naprej. Tukaj je še ena dilema. Imamo pred sabo podatke o številu zaposlenih in brezposelnih za obe državi. Podatki za četrti kvartal v letu 2021 kažejo, da je stopnja brezposelnosti v Srbiji 9,8%, v Bosni je 16,1%. Torej v celotni regiji se stopnja brezposelnih pač pada precej nizko. Zdaj, če se spomnimo podatkov iz uvoda, da je povpraševanje po delovni sili v Sloveniji letos 40% više od lanskega in da je hkrati 26% brezposelnost, mislim, da je brezposelnost 26% nižja, kaj hitro pač ugotovimo, da je zaposlovanje tujcev za naše gospodarstvo verjetno potrebno, vsaj v teh seveda deficitarnih poklicih, kjer je največji pač manko. V prihodnje verjetno tudi z nekoliko daljšim seznamom državljanstva pri statistiki izdanih delovnih dovoljenj po državljanstvu. Tako da jaz bi tukaj, čisto pred zaključkom, nakratko vprašala, oziroma imam za vas vprašanje. Ksenija bo aktivirala anketo. Torej, zanima me, ali načrtujete zaposlovanje tujca v letu 2022? Odgovore bomo delili z vami. Počakajmo še. Ja, še me čakamo. 13. odgovorilo. Okay. Morda na tem mestu, dokler pač čakamo, ne, da še vsi... Aha, se je še bilo deljeno na nek način. Lahko kar pustim mogoče, a ne? Ne moram zaključati, veš. Ok, bom dala pa tako lepo. Da lahko deliva rezultate, morava, ampak deva počakati, ker se še kar... Ja, bi pa jaz morda pač na tem mestu samo povedala, da če boste potrebovali pomoč pri iskanju primernega kandidata za zaposlitev v vaši družbi ali pa boste potrebovali pomoč pri urejanju zaposlitvene dokumentacije zanj, bomo v Manpowerju z veseljem ponudili svoje znanje in rešitve. Vi pa se boste v mestnem času lahko pač ukvarjali z bolj strateškimi zadevami. Okay. Zdaj bi mogli tudi videti, mogoče lahko kdo napiše v chat, če vidite rezultate, meni kaže, da jih vidite, no. Če ne, pa jaz lahko delim. A so vidni? Ja, jaz mislim, da so bi mogli videti. Se vidi. Okay. Torej, verjetno še določeni v razmišljanju, ne? Prišli smo do konca današnjega webinarja. Upam, da ste izvedeli kaj uporabnega. Na voljo imamo še nekaj minut za odgovore na vaše vprašanja. Je mogoče še kakšno vprašanje, ki bi ga naslovili sedaj, lahko pa tudi kasneje? Bova še malo počakali. Lahko vam tudi omogočam, da poveste kar preko mikrofona, če se javite.
Bova še mečkam počakala, če se kdo pogumi. Ok, ekola je prišlo eno vprašanje. Pozdrav, gospod Oto je zastavil vprašanje. Pozdrav, lahko poveste, kaj je o fleksibilnosti delovne sile? Vaš pool na začetku bil zavod in nezaposleni. Kako pa je s prehajanjem že zaposlenih? Primer, koliko procentov več je potrebno ponuditi, da so ljudje pripravljeni na spremembo službe države? Aha, tako, zdaj, to se pač, to so vprašanje na tujce, kaj ne? Zdaj, predvsem nekako v zadnjih mesecih, konec leta 2021 in v zadnjih mesecih, torej v letu 2022, v obeh državah, pač kar spremljam nekako situacijo, se pravi v, tako v Bosni kot v Srbiji, postaja ta retorika v smeri zadrževanja lastnega prebivalstva zelo aktivna. Pač ne samo, da so tudi pri njih vse večje skupine poklicev deficitarne, praktično delavcev sploh ni, so v veliki stiski, ampak nekatere ankete kažejo, da ni zgolj finančni vidik tisti, ki pritegne delavce, da prihajajo. Res da si dajo pač, vsak si naredi kalkulacijo. Prva stvar, ki ga zanima, je neto plača, ki jo bo prejel na račun skupaj z vsemi dodatki, z stimulacijo in tako naprej in takoj si pač odšteje, koliko mora dati za nastanitev, če ta ni krita, pa pač bolj vidi to razliko, če se mu splača. Ker pač nedvomno priložnost za delo ima tudi v Bosni ali pa v Srbiji. Če dalje, pogosteje so razlogi v bistvu drugi, motivi so drugi. Če dalje, bolj pogosto se sliši, želim si priti delati v Slovenijo in tukaj ostati dolgoročno. Želim si priti z družino, ker je to boljša perspektiva, bolj urejena država, šolstvo, zdravstvo. Tudi tenzije so tam prisotne v smislu politične situacije. Nekatere tudi to vznemirja, bi si radi pač imeli, živeli v nekem okolju, ki ni obremenjeno s tem. Tako da motivi so zelo različni in zagotovo bodo delavci še prihajali k nam. Se pa dela, kaže se na v to smer, pač, ker tudi oni se ne želijo postati država starcev. Sicer mogoče malo pozno, ampak bolje pozno kot nikoli. Delajo veliko na nataliteti, delajo veliko na tem, da pač jim ponujajo dela, ki imajo takole koč, rekoč plačo, evropsko plačo, ne? In je ogromno teh nekih novih oblik zaposlitve, kot so call centri in pač še vedno dela doma v domovini, ima pa pač boljšo plačo. Tako da tu se bo zagotovo pa še spreminjalo in jaz verjamem, da bo naš naslednji webinar morda kako zaposliti tujca, ampak iz kakšne bolj egzotične države, ker vsekakor pač je količina pač delovne sile, ki je že v Sloveniji ali pa v Nemčiji in še kje druge v Evropi, izjemno velika. Mogoče še komentirava tale, ta prvi del vprašanja, da v bistvu naš pool na začetku, da je zavod in nezaposleni. Ne? Mogoče še dava kontekst teh podatkov, ne? Zakaj smo jih predstavili? Relevantno pač vsekakor je vedno na trgu dela so zaposleni, ki so pač na zavodu. Seveda, pač ob takem velikem popraševanju je vedno tudi velika fluktuacija. Tudi tisti, ki je v delovnem razmerju, začne v bistvu se spogledovati, kaj v bistvu lahko dobi drugje. Ne? Tako da tudi tu se pač dogajajo spremembe. Zdaj, vprašanje v meči se ne motim, je bilo tudi za koliko procentov. In, ja, koliko procentov je potrebno ponuditi več? Ja. Ne? Ja. Recimo. Sigurno se zelo razlikuje to. Pa ne bi rekla res, danes ni tako zelo pomembno več, seveda je, ključnega pomena je tudi plača, ena izmed najpomembnejših, ampak ni to edino. Ne? Zelo jim je pomembno, kam odhajajo. Pogledajo si spletno stran podjetja, kje je lokacija, a je to dostopno, kako je za njih to logistično, ne? Pač koliko časa jim to vzame.
Sigurno so bolj pripravljeni in je lažje mogoče delati nekje bliže. Ampak če morda, če tudi, ne vem, sosednja hiša, njihovo delovno mesto, ne bodo z veseljem tja hodili, če se tam ne bodo dobro počutili. Tako da je ogromno enih faktorjev, ki pač mogoče na prvo žogo niso relevantni, ampak vsak razmišlja. Če v bistvu se zazremo vase, tudi v bistvu vidimo, da nam je marsikaj pomembno pri sami odločitvi, ki je bi delali. Ne? In tudi v bistvu na konec koncev se pač odločimo za neko novo priložnost v dobri veri, da nam bo tam všeč, da bomo zadovoljni, ampak ostanemo pa tam, kjer se pač dobro počutimo, kjer smo zadovoljni, kjer pač se počutimo koristne, imamo počutek, da dobro delamo, da prispevamo, pač vsi nekako si pač želimo tega, ne? Mogoče še kakšno vprašanje, komentar. Še enkrat vas pozovem, da vam lahko tudi omogočam, da ga poveste, no? Ne, da ga napišete, ker vem, da mečkon dol traja. Jaz bi mogoče tudi tukaj kar pozvala, moj mail je viden, telefonska številka prav tako, tudi na LinkedInu se lahko povežemo, tudi če se vam kasneje porodi kakšno vprašanje, me lahko kontaktirate. Ok, očitno smo prišli do konca. Meni je bilo zelo zanimivo, Sabina. Jaz sem se veliko naučila danes. Jaz upam, da je bo tudi vsem drugim udeležencem zanimivo, kot rečeno. Pa kontaktirajte Sabino v primeru, da imate neka dodatna vprašanja. Hvala vam vsem za udeležbo. Hvala tudi z moje strani. Lepo povdan vam želim vse skupaj. In upam, da se vidimo, da sodelujemo. Nasvidenje.